Ja, vsekakor je prvenstveno načrt, da ohranjamo potomko stare trte. Pred 9 leti smo jo z Francem Kanglerjem posadila zgore pred Toplakovo domačijo, katero smo obnovili. Žal danes Francija ni, ker pač ima veliko volilnih obveznosti, pa je tudi mislo priti danes na to posajanje. Vsekakor pa bo seveda iz tega vinograda nastalo, torej protokolarno občinsko vino.